Otče in Sina in Svetega Duha. Amen. Mir s vami. In s tvojim duhom. Bratje in sestre, priznajmo svoje grehe in jih obžalujmo, da bomo vredno obhajali svete skrivnosti. Vzemi gošnjenu. Zmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Oremus. Deus celestium autor donorum, qui in beato Aloisio miram vitae innocentiam, cum penitentia associati, eius meritis et intercessione concede, ut innocentem non secuti, penitentem imitemur, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Berilo iz pisma apostola Pavla Filipljanom. Bratje, vse imam za izgubo zaradi vzvišenosti spoznanja Jezusa Kristusa, mojega Gospoda, zaradi katerega sem vse zavrgal in imam za smeti, da si pridobim Kristusa in da bom v njem ne svojo pravičnostjo, ki je iz postave, temveč ki je po veri v Kristusa s pravičnostjo, ki je iz Boga po veri, da bi spoznal njega in moč njegovega vstajenja ter svoj delež pri njegovem trpljenju, tako, da mu postajam podoben v njegovi smrti, če bi kako prišel do vstajenja od mrtvih. Nekakor, da bi že dosegal ali da bi bil že popoln, toda trudim se, da bi tudi dosegal, ker me je dosegal Jezus Kristus. Bratje, jaz ne mislim, da sem že dosegel. Eno pa, pozabljam, kar je za menoj in se stegujem za tem, kar je pred menoj. In tako hitim proti cilju za nagrado Božjega klica od zgoraj v Jezusu Kristusu. To je Božja beseda.
Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje leži, kvodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja, vodi me po pravih potih, zaradi svojega in tvoja palica sta mi v tolažbo. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Pogrinjaš mi mizo, mojih nasprotnikov, z oljem mi glavo maziliš, moj kilih je zvrhan. Gospod je moj pastir, nič mi ne in milost mi sledita vse dni mojega življenja in v Gospodovi hiši bom prebival vse dni življenja.
Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus rekel množicam, nebeško kraljestvo je podobno zakladu, skritemu na njivi, ki ga je človek našel in skril. In od veselja nad njim gre in proda vse, kar ima, ter kupi tisto njivo. Tudi je nebeško kraljestvo podobno trgovcu, ki je iskal lepih biserov. Ko je našel dragocen biser, je šel in prodal vse, kar je imel, in ga kupil. To je Kristusa evangelij. Spoštovani gospod apostolski nunci v Republiki Sloveniji, monsignor Jean-Marie Špajh in vsi dragi bratje škofje, dragi bratje duhovniki, draga diakona, bogoslovci, spoštovane sestre redovnice, cenjeni sorodniki in prijatelji pokojnega nadškofa Urana, lepe narodne noše, pevci na koru, dragi bratje in sestre. Ko smo se lani 15. aprila v tej stolnici z mašo za dušnico poslavljali od pokojnega nadškofa Alojza Urana, se zaradi okoliščin nismo mogli množično zbrati v stolnici svetega Nikolaja, iz katere je kot pastir te škofije vodil svojo krajovno cerkev v letih 2004 do 2009. Takrat smo se zbrali samo njegovi najožji sorodniki, njegovi sodelavci na škofiji, duhovniki iz njegovih župnij in iz zavoda svetega Stanislava v Šentvidu nad Ljubljano. In takrat sem tudi napovedal, da bomo slovesno mašo za dušnico zanj opravili kasneje, ko bodo okoliščine in razmere dovoljevale, da se bomo mogli v polnosti izraziti svojo hvaležnost dobrimu Bogu in tudi pokojnemu nadškofu Alojzu. Podobno smo tudi sedmi dan za pokojnim nadškofom prenašali iz nadškofijske kapele, saj smo bili sredi prvega vala epidemije. Upali smo, da bo za 30. dan bolje, pa potem, da bomo lahko obhajali obletnico njegove smrti. Vsi vemo, da smo bili za obletnico spet v primežu ukrepov zaradi novega vala epidemije, ki je zahteval žal veliko žrtev. Hvala po Bogu in vsem, ki se trudijo, da so se sedaj razmere toliko umirile, da lahko ob godu svetega Alojzija, ki je bil njegov nebeški zavetnik, njemu in sebi podarimo ta dar svete maše. Kot je včasih zbral prijatelje ob svojih praznovanjih,
Tako nas je danes zbral ob svojem godovanju, ki ga obhaja v nebesih, kakor iskreno upamo in molimo. Prav Jezusova daritev, s katero nam je podaril življenje, saj je prišel, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju. To življenje se v polnosti razodene šele v gledanju iz obličja v obličje. Dokler pa potujemo po tej zemlji, gledamo z ogledalom, v oganki, pravi Pavel Korinčanom. V življenju pokojnega nadškofa Urana je Jezusova prilika o zakladu na njivi in o dragocenem biseru doživela čudovito izpolnitev. Vemo namreč, da najprej ni razmišljal o duhovniškem poklicu, ampak se je vpisal na filozofsko fakulteto. Nameraval je študirati zgodovino, arheologijo, geografijo. Ampak srečanje s poznejšim beograjskim nadškofom Francem Perkom na Šmarni gori mu je odprlo oči za zaklad in za biser. Vprašal ga je, fant, pa si se ti res prav odločil? In to mu je seglo do srca. In po romanju na Brezje je pred Marijo spoznal, da ne bo mogel nikjer narediti toliko dobrega kot v duhovništvu. Izrekel je da oče in se vpisal na teologijo in bil na praznik apostolov Petra in Pavla leta 1970 posvečen v duhovnika. Lansko leto smo se pripravljali na njegovo zlato mašo, pa jo je obhajal že v nebesih. Ob vseh službah, ki jih je v času svojega duhovniškega in škofovskega služenja opravljal dobro krajevne cerkve in cerkve v Sloveniji, je bil najraje v živem stiku z ljudmi. Ali kot je sam dejal, je pa pastirska služba zame nekaj najlepšega. Že v mladosti sem razmišljal, da bi opravljal tak poklic, da bi lahko veliko dobrega naredil za ljudi. In ko se oziram nazaj, na vse lepe in težke trenutke, vse dojemam kot nekaj dragocenega. Najdenje zaklada ali dragocenega bisera spremeni človekovo življenje. Če ga ne, potem ni našel zaklada, potem ni našel bisera. Izhodišča namreč postanejo drugačna, cilji se spremenijo. Pogledi prečistijo. Skozi vse zasije luč, ki prihaja od Boga, ki je edini dober in vse dobro. Kar se je prej zdelo, da vse pomembno izgubi svoj pomen. Za kar si prizadevamo, postane del odpovedi, ki omogoči nakup njive z zakladom ali pa dragocenega bisera. Sebi lastno globino nam je to opisal apostol Pavel. Za izgubo imam vse zaradi vzvišenosti spoznanja Kristusa Jezusa, mojega Gospoda. Zaradi njega sem zavrgel vse in imam vse za smeti, da bi si prislužil Kristusa in zaživel v njem. Prav to je središčno sporočilo Pavlovih besed, in to je tudi središčna os duhovniškega življenja, Kristus. Ne Kristus, kakršnega bi si želela nekoliko priragojena pobožnost, ki Kristusa odmakne vsakdanjemu življenju, nikakor. Gre za tistega Kristusa, ob katerem se je Peter zgrozil in zaklical, Bog ne daj Gospod. To se ti nikakor ne sme zgoditi. Bilo ga je strah iti za Kristusom, ki gre v trpljenje, za Kristusom, ki bo moral iti v Jeruzalem in veliko pretrpeti od starešin, velikih duhovnikov in pusmoukov, ki bo moral biti umorjen in biti tretji dan
obujen. Za takšnim Kristusom hodi duhovnik. Hoja za trpečim Kristusom je postala na poseben način boleča, ko je leta 2009 papež Benedikt XVI. Sprejel njegovo odpoved službi ljubljanskega nadškofa. Po tem dogodku je preživel nekaj težkih let, za katere je sam dejal, verjetno, da je bila potrebna tudi v mojem osebnem izkustvu ta izkušnja neke negotovosti, bolečine, notranjega stanja težkih trenutkov. In tako sem tudi jaz začutil, da je to Božja previdnost. In če to z vero vzameš, če zaupaš, Gospod že ve, kaj dela. Gotovo ima nek načrt, ki ga jaz ne razumem, ampak zaupam, da bo on to izpeljal v dobro. Vse je Bog vključil v svoj večji načrt in danes sem hvaležen tudi za tista leta, ki so bila mogoče najtežja v mojem življenju. Tudi takrat je bilo treba izrekati njegovo škofovsko geslo. Da, Oče, in ostajati zvest, da te dogodki in dogajanje ne zlomijo. Ob tem moram povedati dvoje, tako čutim. Večkrat se namreč sliši, da so bili za to trpljenje nadškofa Urana krivi slovenske škofje. Tudi mi, ki smo bili imenovani po njegovem odstopu. Kolikor vem, to ni res in to izrekam z vso odgovornostjo. Zase lahko rečem, da sem se od prvega srečanja s prefektom za kongregacije za škofe, s kardinalom Markom Velejem, prizadeval, da bi se nadškof Uran lahko vrnil v našo nadškofijo. In sem bil zelo vesel, ko se je končno to moglo zgoditi. Po drugi strani pa hočem kot njegov naslednik prositi pokojnega nadškofa Urana odpuščanja za vse, kar se mu je morda krivičnega zgodilo. Preden pristopimo k oltarju, moramo po Jezusovi besedi vedno pustiti svoj dar pri oltarju in se spraviti z bratom, ki ima kaj zoper nas, potem pa lahko darujemo svoj dar. Zelo ga je bolelo usihanje vere v Evropi in v našem narodu. Pravi, da se moramo zavedati, da je izročilo vere skozi stoletja, ki je bilo nosilka prenosa verskega oznanila iz roda v rod, danes zelo izčrpano. Nima več moči, da bi bilo pričevansko in bi res pokazalo, kako lahko človeku pomaga. Vendar se je človeška skupnost v zgodovini odrešenja spremenila samo na dva načina. Ali so sprejeli sporočilo prerokov, tistih torej, ki so videli dlje in so opozarjali ljudstvo, ali pa jih je streznila preizkušnja in nesreča. Vse je naravnano v dobro človeka. Najpomembnejše je, da bo skozi obhajanje odrešenskih skrivnosti naše življenje postajalo bolj veselo, bolj polno. Tudi takrat, ko pridejo preizkušnje, da bi znali upoštevati pesem, ki jo je zapisal nadškof Pogačnik. Sprejmite Kristusa Boga, da znali boste, ker ves svet ne zna, nasmehniti se sred gorja. To sveto mašo darujemo v tednu, ko bomo obhajali 30. obletnico samostojnosti naše države. V nastajanje naše države, prav tako pa v njeno obrambo, je bilo poleg vsega drugega upleteno veliko molitve. In tudi sedaj v tem trenutku poteka 24 ur molitve za domovino, ki se bo končala jutri zvečer. Slovesno sveto mašo za domovino v tej stolnici.
Nadškof Uran je bil v tistem času župnik v Šentvidu nad Ljubljano. Tam je bila ogromna vojašnica jugoslovanske vojske. V bližini pa so postavili minirani barikade. In velika nevarnost je bila, da bi v primeru napada Šentvid porušilo. In prebivalci Šentvida so sami od sebe prišli k njemu in predlagali, naj začnejo z molitvijo. Ustvarile so se verige molitve po dnevi in po noči. Rožni venec so molili ves čas, dokler ni bila dosežena rešitev na Brionih in sklep o odhodu jugoslovanske vojske iz Slovenije. In ljudje so, pravi nadškof Uran, dobili izkustvo, da je molitev tista, ki rešuje. Ko se nocoj pri tej sveti maši spominjamo pokojnega nadškofa in se Bogu zahvaljujemo za njegovo življenje ter za njegovo duhovniško in škofovsko delo, se zahvaljujem tudi vsem, ki ste v tem letu na poseben način pokazali, da vam pokojni nadškof ostaja blizu. Na različne načine smo lahko začutili, da ne odhaja v pozabo, ampak ostaja med nami svojo pesmijo, svojimi mislimi, svojim veselim značajem in svojo ljubeznijo do življenja in do domovine. Naj se zahvalim tudi pevcem, ki bogatijo nocojšnjo svetomašo. Mešanom pevskemu zboru Anton Ferster pod vodstvom pevovodkinje Damjane Božič Močnik, pa organistu profesorju Tonetu Potočniku in solistom. Kakor upamo, je sedaj naš dragi nadškof Alojz svetim Pavlom pozabil, kar je za njim, in prejel nagrado, kateri nas kliče Bog v Jezusu Kristusu. Dragi nadškof Uran, počivaj v miru in prosi našega očeta skupaj z vsemi nebeščani naše krajevne cerkve, naj sliši naše molitve in prošnje ter pošlje delavce na svojo žetev. Amen. Bratje in sestre, vsemogočnega Boga, očeta, ki je svojega sina obudil od mrtvih in nam tako pokazal pot v večno zeljenje, kamor upamo, da bomo nekoč prispeli tudi mi, zaupno prosimo. Gospod, prosimo te, razsvetljuj z navdihi svetega duha papeža, škofe in duhovnike, da nas bodo utrjevali v živi veri, trdnem upanju in goreči ljubezni. Prosimo te, sliši nas. Gospod, cerkev si postavil za luč narodom, ki prinaša zveličanje vsemu stvarstvu. Vodi svojo cerkev, da bo tudi v današnjem svetu učinkovito znamenje odrešenja. Prosimo te za državne voditelje in za vse, ki pripravljajo in določajo zakone, naj v ponižnem služenju skrbijo za blagor vseh, da bi zemeljske dobrine pravično delili med vse narode. Prosimo te, sliši
Gospod, Ti boš v nebesih vsa naša sreča. Naj se naši rajni, še posebej naš dragi nadškof Alojz, čim prej razveselijo v gledanju Tvojega obličja. Gospod, prosimo Te, naj rajni nadškof Alojz doseže zasluženo plačilo v nebesih in od tam tudi nas podpira na življenjski poti. Prosimo, Gospod, zahvaljujemo se Ti za vse, kar smo prijeli po nadškofu Alojzu. Hvala za njegov zgled življenja po evangeliju, za njegovo nesebično služenje, gorečnost in veliko ljubezen do cerkve, naroda in domovine. Ti, Gospod, mu povrni in ga spremi v svoj mir, nam pa utrdi vero in upanje v večno življenje. Sveti trojedini Bog, viruze svetosti in sreče, priteni nas z milostjo k besedi, da Te bomo vedno bolj poznali, ljubili in zluzhili Tvojim Božjim načrtom. Tako bomo lahko nekoč v družbi z Danošofom Alojzom in v zemi svetimi peli zahvalno pesem Tebi, ki živiš in kraljuješ v komaja. Thank you.
molite, bratje in sestre, da Bog svemegočni Oče prejme mojo in vašo daritev. Celesti convivio facnos, Domine, exemplo beati Aloisi, nuptiali veste semper indutos accumbere, ut ex uius participatione misteri, gratia tua divites efficiamur, per Christum nostrum. Amen. Gospod z vami, k višku srca, dah valimo se Gospodu, našemu Bogu. Veredinium et justum est, aquum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, tu enim sanctorum tuorum confessione mirabili, ecclesiam tua novo semper virtute fecondas, nobisque certissima prebes tua delictionis indicia, sed etiam ad mysteria salutis implenda, et ipsorum insigni incitamur exemplo, et pia intercessione perpetuo commendamur. Unded nos, Domine, cum angelis et sanctis universis tibi confitemur in exultatione dicentes. Sanctus est Domine fons omnibus sanctitatis, et ergo dona quesumus, spiritus tui rore sanctifica, ut nobis, corpus, et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni volontarie traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, dedique discipulis suis dicent, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam scenatum est, accipiens et calicem iterum gratias agens dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite
in meam commemorationem. Mysterium fidei. Tvojo smrt poznanjamo, Gospod, in tvojo vstajenje s nami, dokler ne prideš s nami. Memore sigitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes, quia nos dignos abuisti, astare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spirito Santo congregemur in unum. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolni v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se našega brata, pokojnega nadškofa Alojza, ki si ga z tega sveta poklical k sebi. S krstom, ter duhovništvom in škofovstvom si ga pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi vstane v večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Christus, Christus Omni, Christus, Deus te voce nobo voci tu, vocis tus vitae rega aluca, sagacias in slava, naus servite vivico. Recepti salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tue, adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione sicuri. Expectantes beatam spem et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi. Thank you.
Domine Jesu Christe, quid existi apostolis tuis, pacem reliquo vobis, pacem meam do vobis. No, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tue. Eaque secundum voluntatem tuam pacificare e coadunare dinieris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et sumoi. Ecce Agnus Dei, ecce qui tolit peccata mundi, beati qui a cena mani vocati sunt. Gospodum, dimissa vera per vida scendi, ampa grazia del desidero, dimostraudia nato moia tusha. Thank you.
Oremus. Angelorum esca nutritos, fac nos domine, pura tibi conversatione servire, et eusque modie colimus exemplo, ingratiarum semper actione maneri. Per Christum Dominum nostrum. Gospod z vami. Naj bo slavljeno ime Gospodovo. Nad zapomoč v imenu Gospodovem. Blagoslovi vas v zemo govznik Bog, Očein, Sinin, Sveti Duh. Pojdite v miru. Bratje in sestre, hvaližni smo za dar duhovništva nadškofa Alojza Urana, ko nam je svojo besedo in zgledom razodeval Božjo ljubezen in nas zakramenti Božjega življenja utrjeval in krepil v zvestobi Jezusu Kristusu v njegovi cerkvi. Zahvalimo se za to Gospodu za dar njegovega duhovniškega življenja in vsi vzklikajmo, hvaljen bodi Bog.
katerem je iskal tvojo voljo. Za vse daritve svete maše, pri katerih nam je delil kruh večnega življenja. Ki si nam jih po njegovih rokah podaril pri obhajanju zakramentov. Za njegovo razpoložljivost arjev razdajal v službi duhovništva. Bratje in sestre, ko se spominjamo nadškofa Alojza Urana, molimo zanj, za vse, ki počivajo v tej stolnici, pa tudi za vse rajne škofe, duhovnike in člane Božjega ljudstva. Oče naš, ki si v nebesih, tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam Sti polna, Gospod, svoj. Tu sa si premagal.